v sredo tajmo praznik spreobrnjeni apostola Pavla. Prav do tega dne je tudi molitvena osmina za edinost med kristijani. V četrtek pa je, tako kot sem omenil, tudi v naši župniji kratek svetopisemski maraton od jutranje svete maše do večerne. V soboto pa bo Antonov večer, lahko bi rekli bolj izreden Antonov večer, ker bo že ob 18. uri. Na ta Antonov večer povabeni predvsem starši, ker bo med nami kriminalist Aleš Bartol. Ukvarja se s preprečevanjem najhujših oblik kriminalitet na področju zlorabe drog in nam bo predstavil prav to problematiko, ki najbolj zadeva mlade tam od 12. leta naprej. To je 6., 7., 8. razred osnovne šole. Že večletni uporabniki so potem srednošolci. Tudi kdor vas, od vas se zanima prav za to področje prepoznavanje zasvojenosti med otroki in mladimi, povabeni v soboto ob 18. To je namenjeno prav za odrasle, da bi bili seznanjeni s tistim, kar se dogaja v zadnjih 10 letih. Prihodna nedelja pa je četrta nedelja med letom, je tudi peš romanje na vrtniku z Brezovice, kjer bo popoldne sveta maša ob 16. uri. Sedaj bi pa za nekaj besed povabil tudi dve absolventki medicine, ki sta kot dve članici letošnje odprave v Kenijo, kjer bodo kot mladi zdravniki pomagali tamkajšnjim ljudem. Pa prosim, da nekaj besed kar samo spregovorijo. Živjo, pozdravljeni. Mi dva smo Anika in Maja in se Julija odpravljamo za 3 mesece v Kenijo, kjer bomo lokalnim prebivalcem v bistvu primerjali možnost zdravstvene oskrbe in medicinske pomoči. Tam bomo delali v 6 ambulantah in v bistvu za izvedbo take odprave potrebujemo zdravila, medicinske pripomočke, različne povoje. To pa je povezano z velikimi finančnimi, to je pa samo po sebi velik finančni zalogaj, zato se obračamo na vse ljudi, ki bi nam bili pripravljeni pomagati, da nam darujejo kakšne donacije. Lahko se ustavite tudi pred cerkvo, kjer na stojnici ponujemo različne izdelke, ki smo jih naredile, pa se ustavite, pa tudi spregovorimo kako besedo, če vas kaj več zanima. Hvala. Za koliko časa? Za 3 mesece. 3 mesece ostavite. Ja. V istem kraju, v sosedi? Ja. Gremo v bistvu manjši kraj, v majhno vasico, ki se imenuje Mađiva, ob Viktorijinem jezeru. Ja. V glavnem mestu Kenije je trenutno tudi ena naša župljanka, ki je kot sestra, po materi Terezi in če bo možnost, bom posredoval, kakšen naslov se lahko obišče v Nairobi. Živi trenutno. Zdaj kratek čas, morda nekaj mesec ali pa dva. Hvala lepa za vašo pripravljenost. Ostalo pa lahko spregovorite tudi potem zunaj pred cerkvijo, pa še kakšno besedo. Spregovorite in vprašajte. Hvala lepa.